Indii povabil za dvorniški gospoda Franca Fajfarja, zelo dobrega poznavalca Janeza Evangelista Kreta. Nekaj besed o predavatelju. Gospod Fajfar prihaja iz Selc, pozna torej zelo dobro Selško dolino in vse, kar se je tam dogajalo v preteklosti in se dogaja danes. Sicer pa je človek iz poslovnega sveta. Bil je med vodilnimi delavci v Merkurju, ampak takrat, ko je bil Merkur še uspešen. In se je potem sedaj kot upokojenec posvetil preučevanju umetnih posebnosti iz Selške doline, je član organizacijskega odbora za praznovanje Krekovega leta in je skupaj s svojimi sodelavci pripravil kar 6 Krekovih večerov, 2 slavnostni akademiji in tudi sicer se zavzema, da se ohranja spomin na velikega uglednega rojaka. Uspel je zbrati izjemno število tudi predmetov, dokumentov, ki govorijo o Janezu Evangelistu Kreku. Seveda posebej zanimivo bo to tudi za študente, da vidijo, kako se pride, da se postane študent in kako se uspešno študij tudi zaključi. Gospod Fajfar, besede vam. Čuj, povej mi, sonce zlato, kaj se deje v mojem kraju? Moj pozdravi našo trato, žitno polje, grmo gajo. Sonce zlato tam se ostavi in nasme se. Vse mi lepo pozdravi. To so verzi, ki jih je Kret napisal v času svojega študija na Dunaju in je pozdravljal in pozdrave naročal svojim domačim, mami, sestrom in bratom. Ker pa smo danes tudi mi tukaj kot ena družina, Krekova družina, bi s temi istimi besedami vas tudi jaz pozdravil in vam zaželel lep dan oziroma tudi jutri še dan, neko se spominjamo našega velikana Kreka. Jaz kot domačin, kakor je bilo rečeno, ne bom zahajal v neke politične ali pa gospodarske, socialne teme, ampak bi vam želel predstaviti Kreka kot domačina takrat in tudi danes. Tudi danes živi še ta Krek med nami v Selški dolini. Predvsem bi rad, da ga spoznamo kot človeka, tako kot je tudi Franc Terseglav napisal lepo misel in sicer na vzlic vsemu je Krek v kompleksu kulturnega, političnega in socialnega življenja svojega časa bil največji od vseh Slovencev, ker je bil od vseh najbolj človek. Po tej svoji človečnosti presega tako sebi podobne v naše preteklosti, ki je bilo bogato mož velikega formata, kako v sedanjosti, ki je v tem oziru revna. Te veličine Kreka ne vzame nobena kritika. Krek je bil v živem organizmu našega naroda. In dejansko je on se gibal in bi moral tudi zelo takoj popraviti, da ne pozdravljam samo v imenu domačina Selc in pa tam, kjer je pravzaprav Krek živel od svetega Gregorija Sodržice, Komenda in tako naprej, ampak Krek je pravzaprav živel v vsem slovenskem narodu, kje pa on ni bil z svojimi shodi. Vsod je bil prisoten, posebno pa pri ljudeh, ki so ga sprejemali. In če je on imel shod, to ni prišlo nekaj ljudi poslušati, ampak je to vse grmelo k njemu zato, ker je bil dejansko zelo dober govornik in prepričljiv govornik, v kakršnikoli temi se je on posvečal. Ne bom govoril toliko o rodbini Krekovi, ker je to vse zapisano in se lahko to dobi. Bil je Krek kot priimek, nekateri razlagajo, da prihaja od besede Greko. Kaj bi pomenilo, da se v Krekovem rodu pretaka tudi mediteranska, taka živa kri. In očitno, potem kombinacija
šegave ribenške krvi in pa trmaste gorenske krvi je potem lik odločnega greka. To se pravi, bil je rojen dolenc in pa vzgojen gorenc. O tem ne bi naprej razpravljal, da ne bom predolg. Rojen se pravi pri svetem Gregorju, ten, kjer je bil njegov oče učitelj in po treh letih so se preselili v komendo, v komendi Gregor, v komendi Janez prične s svojim osnovnim šolskim izobraževanjem, ker je bil že pri petih letih zelo usmerjen v neke novosti oziroma bil je že pripravljen za izobraževanje, kot bi rekel, ne? In ga je oče vključil v osnovno izobraževanje s petim letom in je opisan v Zlatih bukvah pridnih učencev. Ker pa, nažalost, ta obdobje ni prav dolgo trajal, pri 38 letih starosti je oče umrl zaradi zastrupitve, se je družina v tej velike nesreči najdla tudi kanček sreče, da je pokojni oče krat skrit zapustil sinu Valentinu hišo v Asilci. In tako se je družina imela potem kam preseliti, iz komende Vesilca. In sicer v aprila 1875. Prišli so Vesilca, tale slika ni fotografija, zato ker očitno so takrat malo slikali in tudi zelo malo slik imamo od družine Krekovih, oziroma od Janeza Evangelista Kreka imamo vsega skupaj štiri slike. To je vse, kar obstaja. Ne? To je pa rekonstrukcija Krekove hiše v Sevcih v Štoku, se je imenovalo po domače. To rekonstrukcijo je naredil tudi domačin Anton Gojmir Kos. Vam, zgodovinarjem, veliko bolj poznam Mirko Kos, ne, brat njegov, ali pa oče Franc Kos. Ne. Tudi Franc Kos je bil rojen v Sevcih in je samo nekaj hiš v stran od te hiše v Štoku. Zanimivost je, lahko tudi to povem, ne, da Franc Kos je bil v sorodu s Krekovimi, ker njegova mama je bila Elizabeta Krek. Ne, tako da zelo majhen je ta svet. Ne. To za zanimivost. Ne. Ko so se preselili v to hišo, vidimo, da so tam dvojna vrata. Ne. Eno so vrata v hišo, v stanovanje, eno je pa v trgovino. Kajti že djed je imel v tej hiši svojo prodajano s tkalskimi izdelki, ker je bil tkalc. Mama Krekova, ne, je pa v tej trgovini odprla trgovino z osnovnimi živelskimi potrebščinami, kakor tudi z zališči, mazila in te zadeve. In to je tudi zelo, zelo uspešno prodajala, ker je bila zelo načitana gospa, zelo razgledana, je veliko brala in je znala potem seveda tudi zelo kvalitetno svetovati. No in zdaj, če hočemo pravilno razumeti Janezovo življenje v tem Štoku, ne, ne moremo mimo tega, da ne rečemo nekaj besed o mami, zato ker mama je zagotovo imela največji vpliv na Janeza. Ne. Takrat, ko očeta ni bilo več, on pa kot prvorojenec, ne, je poleg mame v družini odigral na nek način tudi neke očetovske vloge, ne, ko je bilo treba na polju podelati kakšno stvar. Ker tukaj, ne, kot vidimo, ni bilo niti prostora za vrt. Ne. Mama si je eno nivo v Sevcih najela, zato da so potem lahko redili tudi prašiča. Na drugi strani te hiše je trdo hiši potok, na tej strani je sicer dvorišče, ampak je istočasno pot do sosedov, tako da tukaj bolj samo hiša je stala. Ne. In so bili omejeni s tem gibanjem. No in če hočemo, ne, kot sem rekel, spoznati Janeza,
kako je živel, sem pravzaprav dal sliko, ker slike matere nimamo, ne? Ampak sem dal pa na grobni spomenik mami, ki ga je pa dal postaviti sam Janez po zgledu rimskih grobov. Ne? Tudi ta grob je še danes lepo vzdrževan, je to na Sevškem pokopališču na vzhodnem obzidju, če bi kdo slučajno tam hodil, imate cel Britov pregledovali. No, mama. Mama je bila izredno pobožna, verna ženska in iz te vere je pravzaprav črpala svojo življenjsko moto ali pa življenjski cilj in sicer ljubezen do obobih, ljubezen do bližnjega. Ne? Tudi Janez sam govori, kako so se pri njih doma zbirali brači, brači iz cele Sevške doline in tudi iz Poljanske, to je bilo pa je vse splošno znano. Ne? In Krek pravi v eni svojih povesti to opisuje in sicer pravi, pri nas so se zbirali brači, hranili svoje malhe, pri njih so dobili hrano in prijazno besedo, pri njih so velikokrat prenočevali, pa tudi umirali. Ne? Skratka, mama je imela izdelan ta socialni čut do obogih in to je pravzaprav Janez srkal. Ne? Janez se je te socijale razločil od svoje mame doma. Imela je potem poleg beračov ne, veliko, velik odnos ali podober odnos do vseh žena, ki so prihajali k njej v trgovino nakupovati in če so bile utrujene, ker so prihajali iz hribov po 2-3 ure daleč, ne, je pri njih dobila potem tudi prehrano, po potrebi tudi prenočišče in je nastala v Štoklu tako imenovana brezalkoholna gostilna za ženske. Tako so še dolgo časa potem pripovedovali sočani o tej dobroti, ki jo je mama imela in zasadila med ljudi. Tako da se je to pričevanje pravzaprav še danes, ki je pri starejših ljudih dobiš te veliko informacije. No, poleg tega, ne, kot sem že omenil, mama je zelo veliko brala in je bila zelo razgledana, načitana. Ni bilo daleč, ker pri sosedu je bila čitalnica že v 1840, tako da je bila ta zadeva v Sevcih pravzaprav na nekaj nivoju že. Tudi Janez je bil redno in vsi otroci Krekovi so bili redni obiskovalci te čitalnice in so veliko brali, tako je tudi Janez že rastel takrat v svojem znanju. Ne. Mama je poleg tega rada pela v zboru, plesala v folklorni skupini, bila je pa podjetna in gospodarna, sicer verjetno ne bi mogla preživeti 6 otrok ne, in pa poleg tega deliti toliko obogim in potrebnim. Janez, ko so se preselili v Sevca, je imel 9 let in pol. In v Sevci ga niso verjetno poznali kot Janez Krek, ne? Ampak je bil štokarjev Janez. Ker na vasi se še danes ne, uporablja hišno ime in po hišnem imenu se prepoznava ulicama. Dodaš še krstno ime in točno veš za osebo, kdo je kdo. Ne? In tako je bil štokarjev Janez, štokarjev Janez ali pa celo lahko štokar, ker očeta ni bilo ne? In so tudi skrajšeno obliko uporabili. Ne? Bil je pa izredno živahen, tako kot je že na začetku rečeno, ne? Ta ribniška šegavost je bila v njegovi krvi prisotna, bil je humorist in poln vseh dotikov. Ne? Zato sem prepričan, da sploh ni imel nobenih težav v uvajanju med vrstike v Sevcih, ampak nasprotno. Vsi so njega iskali, oziroma pri njemu iskali to druščino. Tako ga opisuje tudi takratni sevški župnik. Ne? Vsi so pravzaprav k njemu prihajali, ker on je imel ogromno nekih idej, kaj bodo počeli, kako se bodo zabavali. In po moje je bil on podbudnik vseh
dobrih in slabih stvari, če tako rečeš, to je plarija in dobro zadeve. No, slika prikazuje, kako smo bili še v 50-ih letih in tudi v času Kreka, napravljeni Sevčani. V dolini smo imeli tri usnjarne, Žnidar je bil tako zadost in te jerhaste hlače, to je imel vsak fant. Včasih smo nosili samo otroci in to nisi mogli strgati. Strgali so se kveč po šivu. In to je tudi Krek uporabljal še v kasnejših letih. Takrat očitno so nosili jerhaste hlače, tudi odrasli. In tako Finžgar njega opisuje, ko sta se vračali zaradi to, co si je strgal jerhaste hlače in je potem prodajal usne do doma. Takih prigod je pravzaprav zelo veliko. Poleti smo med gole, največkrat tudi bosi, čevle si imel samo za odcirko, za šolo, drugač smo lepo bosi. Pozitno seveda kakšna težka oblačila, pa kakšna težka čevle. Tudi takega ga opisujejo Kreka, kako je bil v šoli. No, gimnazijska leta, še naprej, nisem še vsega. Na vasi bi pa omenil, mogoče samo 220, kakšne igre na vasi se grejalo, to je jasno. Ampak 200 pa mogoče malo specialiteta. In sicer, že opisuje ga tudi Dolenec, kako je vabil svoje sošolce, da so igrali razne igre. Otroci smo tudi mi še tam do leta 60, dokler ni bilo televizija, pa se je pa televizija pojavila pa v koncu vsega tega našega igranja. In sicer smo igrali igre, otroci sami po zgledu starejših. In sicer starejši so igrali v kulturnem domu, na odru, mi smo pa po nekih pravljicah ali pa po takih nekih zapisih igrali svoje otroške igre, kar na kmečkih podih, tako za vrstnike, smo se družili. To je bilo izredno prijetno. To je še v mojem času to trajalo. Drugo stvar, ki bi jo moral tudi skoraj omeniti, je pa to, kar je Janez potem celo življenje tudi počel. Nisi bil pravi sevški fant, če nisi znal taroka. In to igro tarok je očitno Janez takoj spoznal, takoj osvojil in v šoli potem ga najde ena prigoda iz šole v prvem razredu nižje gimnazije. Profesor An pokliče Krek, zdaj pa ponovi, ker klepetaš, kaj sem predaval. In Krek vse točno ponovi. Medtem je on seveda sošolca učil pravila taroka, tako podmislil. In profesor pa pravi, je neverjetno, ta fant je pa dvojno svet, posluša pa klepeta v meni. To se pravi, Krek je imel neke posebne talente, to je dvojno sledenje, to nima vsak, jaz se bo nima. In poleg tega moramo omeniti, izraziti talent, ki ga je Krek imel, je bistroumnost oziroma spomin. To, kar je Krek bral pa slišal, to je on tudi znal. Njemu ni bilo treba doma pa še ponavljati, kakor smo mi, da smo morali še malo doma ponoviti. On je to vse znal. In če se je z nekom pogovarjal, čez 3-4 mesece je še zmerno vedel točno, kaj sta se pogovarjala. Tako da, on je, kar se tega tiče, bil res izreden talent. Poleg tega, da je bil poliglot. Pri maturi je on že znal 12 jezikov, do konca življenja 20. Za moje pojme nimam pojma, kako to lahko usvojiš, ampak dejansko moraš imeti super talente. No, v nižji gimnaziji je on preživljal v Alojzovišču, v internatu, tako da tam ni bilo kakšnih problemov, tudi učni uspehi so bili tam primernejši. Potem v višji gimnaziji je se pa napisal, tukaj je bil pa samorastnik. Zakaj? On je bil, kot sem že rekel, zelo žive narave, poleg tega je pa postal tudi ljubitelj tobaka.
In seveda zaradi tega je dobil slabše ocene izvedenja in so ga izključili za Alojzovišča in je moral pravzaprav se sam preživljati pri privatno stanovati, hrano in vse ostalo je nekako prislužiti. Ne? In v tem času je, se je Krek pravzaprav celo moralno malo zgubil. Zato, ker je na eni strani videl ogromno to bogatstvo, pri katerih je on učil te učence, ne? Razkošje, na drugi strani pa to revščino, v kateri je on živ in s katero se je že od majhnega naprej boril. Ne? In še toliko bolj, ne, se je pa v njem utrdila ta misel, da je treba tem ljudem revežem pomagati. Ne? In takratni sevški župnik Maja, učen mož, ne, je Krega že v teh letih dobro spoznal, ker so bili župniški samo na drugi strani tiste hiše, ko so prej kazali. Ne? Je večkrat gledal, kako to funkcionira. In sicer župnik Majer pripoveduje, ta fant ima pa res neke posebne talente. Ali bo naredil v življenju nekaj zelo dobrega, ali pa nekaj zelo slabega. Za oboje ima talent. Ne? Župnik je celo tako pomislil, ali zakaj ima lahko tudi za slabe stvari talent, ker je bil tako razigran, da se lahko zadeva spreverže na drugo stran. Ne? K sreči, ne? Reče bo hvala Bogu, se je on usmeril v pozitivno razmišljanje in delo in življenje. In ko je končeval to obdobje njegovega izobraževanja v gimnaziji, se je srečeval tudi s prijatelji, ki so že veliko bolj tudi naštudirali ta socialno gibanje, ki je bilo v Ljubljani se je prisotno, ne? In je potem na osnovi tega se preusmeril iz tistega razmišljanja, da bo on študiral žurnalistiko in slavistiko, da bo šel v bogoslovje. In ko je stopil skozi tale vrata, nad katerimi piše Virtuti et Muris, ne? Je dejansko v tej hiši dobil zavetje, ker se ni več boril za preživetje, ampak tukaj je dejansko lahko delal samo na tem, da je krepil na svojih kreposti, kot piše, in pa na umetnosti oziroma življenje. In tukaj se je potem izkazalo, da je pokazal vse svoje talente, njegovi uspehi so bili nadpovprečni in to so opazili tudi njegovi profesori, kako tudi vse to prišlo do škofa in škof ga potem pošle na nadaljnji študij na Dunaj. Vendar, ko je on leta 1888 postal novomašnik, ni bil več Štokarjev Janez, ampak je postal Štokarjev gospod. To še danes, ne, govorimo za vsakega duhovnika, rečemo, to je pa gospod, ne da je duhovnik, ampak gospod. V mojem času se je ta zadeva še veliko bolj ločila, ker vsi ostali smo letovariši, gospodje so ne pa samo še duhovniki. Ne. Danes smo pa spet vse zmešali, vsi so gospodje. Ne. No in Krek se je po študiju zamišljal, da bo to šel on nekam v hribe, na, recimo k Svetem Lenartu, ne, je predlagal, da bi šel za župnika. Ampak, če bi on šel na Sveti Lenart za župnika, bi verjetno bilo v spominu zdaj, da je bil en dober gorski duhovnik, ne bi bil pa Krek takši kot je. Ne. In škof, ki je uvidel v njem vse te talente, ga je poslal na Dunaj, v najbolj eminentno takratno šolo Avguštineja. Iz tistega Avguštineja, ki traja 100 let približno, ne, vemo, da je šlo 8 slovenskih škofov in pa ogromno profesorjev, ki so delovali v našem okolju. No in ko je šel na Dunaj, je doktoriral iz pravzaprav svetopisemske teme o značaju in duhu
apostola Pavla. In on je tam tudi seveda kot poliglot, tako je usvojil vse tele jezike, ki jih rabo za raziskovanje svetega pisma, hebrejščine, sirščine, kaldejščine in tako naprej, arabščine. In se je že zamišljal, da bo šel naprej študirati biblikum. Ne? Ampak škof je rekel, za biblikum imamo gospoda Lampeta, ti boš pa prišel in boš uvajal v škofijo to socialno gibanje, ki ga je takrat sprožil tudi takratni papež Leon 13. In sicer z encikliko Rerum Novarum. In tukaj je bil Krek sigurno en vodilnih delavcev. In če zdaj pogledamo od leta 1892 pa do 1917, ne, to je vsega skupaj 25 let. Po 25 letih javnega življenja, tukaj ga je Krek imel, je nagledil ogromno, oziroma jaz se enostavno ne predstavljam, kako lahko en človek toliko ustvari, oziroma imel je po vseh psiholoških analizah, ne, izreden talent organizatorja. In zato, ker je bil izreden talent organizatorja, lahko tudi to vse speljal do tiste mere, kakor je speljal. Jaz pravim tako, ne, da nam je živel genij, ki je snoval in delal na političnem, kulturnem, verskem, socialnem, literarnem, pedagoškem in tako naprej področju, obenem je bil pa tudi vizionar. To, kar je počel zadnje leta, zadnje mesece v življenju, ne, z manjško deklaracijo, jaz potom, da bo to tudi še daj prilika, da se ta stvar bolj osvetli, če tega ne bi bilo, tega prvega koraka, se prepričam, da tudi tega zadnje ne bi bilo tako, kot je bil, oziroma kot smo danes na svoje zemlji. Ne? No, pardon. Ko je mama 1903. Umrla, je do takrat je bil Janez, koliko se je dala pri svoji mami na počitnicah ali pa tako je obiskoval, ne? Ko je mama umrla, se je pravzaprav njemu v selcih ni zdjelo več nekega smisla, čeprav je potem imel stalno še neko sobo. Ampak so to hišo, potem, ko je podedovala sestra Cilka, ne, prodali in jo je kupila hranilnica in posojenica Cilca. In na tistem mestu so potem 1908. Zgradili Cilški dom, potem kasneje. In takrat se on preseli na počitnice na Prtovč, to je 1014 metrov visoka stoji na cerkvice. Na Prtovču pod Ratitovcem, kjer je pravzaprav imel počitnice, ampak nek ustvarjalec nima takih počitnic, da bi kar gledal tam pod soncem. Ne? On je vedno nekaj ustvarjal. Ne? Tudi ko je sta šla recimo z Finžgarjem na lov, ne? Tukaj le nekje, ne? Je potem Finžgar pravi, se ga postavil na štrt in na štartu, namesto da bi premišljal o tem, od kje bo prišla kakšna žival. Ne? On špancira sem in tja in gleda v tla. Ne? Je rekel, Bog je kaj razmišljal. Ne? Ampak kraj, enkrat se je pa zgodilo, da je zašumel nekaj v gozdu, on prime za puško, poči in rekel, vse se je zgodilo tako hiter, pokrekovsko, odločno in hitro in je srnak padel. In ga odnese potem sam v gostilno Vesolico, v Sorci pa gostilniče pravi, da mu bo dal da bo še kose, da bo odnesel na Prtovči, ne. To celega srednjaka pošljate vi, kar mojim kolegom, novinarjem v Ljubljano. Ne. On razmišlja bolj o drugih, kot pa o sebi. Ne. No, zdaj pa... Dobro, že čas vprašal, še 5 minut. Prtovški župnik upravljajo vse svoje delo kot prtovškega župnika, ampak moram pa nekaj drugega prikazati. In sicer, kje smo zdaj? Danes prvič pravzaprav objavljamo tudi tale dokument, ki se je odkril na Prtovču v tej hiši, kjer je Krek živel. In sicer
z, na Prtovču, ko je bil, ne, se je tako oživel v življenje takratne, takratne vasi, ne, da je z vsemi vaščani, šest jih je bilo, naredil nek, so rekli včasih pogodbo, danes bi rekli poslovni načrt, ne, za izgradnjo vodovoda. To je zdaj pravzaprav danes prvič javno objavljeno, jaz sem rekel, moram nekaj pametnega in novega prikazati. Vse do zdaj je bilo to shranjeno v hišnem predalu in se mi to o tem govorilo. Je pa v tistem poslovnem načrtu so zelo točno opredeljeni, ne, kaj, na kaj je vse krek, mislim, ne samo na finance. Tudi recimo v 11. točki, kako se bo gasilo, ne, ne, kako se bo vodovod uporabljal za gasilske namene. V glavnem, ta je datiran od 7. oktober 1906, ne, ko je to skrat napisal. Medtem, ko smo imeli zadnje leto, to Krekovo leto, smo odkrili še nekaj. Ta slika je recimo v sobi, kjer je Krek živel na Prtovču, oziroma takih slik se je potem kar naenkrat zdaj v Sevcih še veliko najdlo, ker včasih to prve svetovne vojne, do druge svetovne vojne so v vseh večjih hišah imeli sliko Krekov. Ne? Pa, ki pa prišla okupacija, so pa vse to poskrili. Potem najdel smo to bandero, ki so jo sevški fantje takrat malo po prvi svetovni vojni dal narez šolskim sestrem. Zravno pa sodelovala, da ta lik, obraz, točno tako zgleda, pokor je tudi dejansko bil, je sodelovala njegova sestra Cilka. Ne? Potem pesem, ne? V prejenih hiši, ki so bili nosilci kulturnega življenja v Sevcih, je tej gospe Krek napisal pesem Urški zagod. In to predvidevam, da je danes ali pa jutri točno 107 let, ko je bila ta pesem napisana, ker Sveta Urška se praznuje čez dva dni. Ne? In tako da, to imamo pa objavljeno zdaj v tej knjigi, ko smo jo tudi objavili v letošnjem Krekovem letu in sicer najbolj znane tri drame na Sevškem so Turški križ, Tri sestre in pa Sveta Lucija. Tako da se ta duh Kreka nekoliko bolj ne, prisotna skozi besedo. Imamo pa na koncu potem še ne, 10 pesnic, med drugim tudi ta, ki je zdaj prvič objavljena. No, in zdaj samo še na kratko. Obeležja, ki danes spominjajo na Kreka. Ne? Trg imamo v Ljubljani, ne? Ulica je v Komendi, šola je poimenovana v pri Svetem Gregorju, v Sevcih smo v postopku, upam, da bo. Ne? Društvo smo že dolg časa, 30 let obstaja društvo Janeza Vrnista Kreka v Sevcih. Inštitut obstaja tudi tukaj v Ljubljani, pa se v letošnjem letu mislim, da se je zvolil. Pot in pa Krekova konjenica je v Šentjanžu, dvorana v letošnjem letu v Novem župnišču v Sevcih. Spominske plošče, ki spominjajo na Kreka, so tri in sicer, kakor jaz poznam, ne, v pri Svetem Gregorju, v Šentjanžu in pa v Sevcih. Potem doprsni kip bomo danes odpirali, ne, in potem planinska koča, ta, ki je na Raditovcu, stoji že od otvoritve 9. augusta 1924. Najbolj zaslužen je bil takrat njegov sošolc Anton Pfeiffer, pa nisem bil sošolc s tem sorodu, bil je takrat predsednik planinskega društva in obenem župnik v Dražboša. In to so takrat postavili. In ta se ni nikdar preimenoval. No, to je pa Krekov dom, ki stoji v Sevcih. Ta slika je iz prejšnje nedelje, ko je bilo točno 8. oktobra praznovanje stoletnice. In smo to ploščo dali obnoviti zaradi tega, ker je bila že dosto trajena. Je pa to še vedno popolnoma originalna, nazaj sestavljena iz tiste, ko je bila leta 1941, ko je prišel okupator, jo je razbil. Ne? In sosed je to spravo misleč,
da ko bo vojne konc, bomo pa nazaj postali. Okupator je pa to seveda moral na nek način odstraniti zaradi tega, ker je bil to simbol slovenskega naroda, ne? Simbol Slovenca, ki se je boril za Slovenijo in takrat celo vemo, ne, da je segnal 1904. Ne, državnega glavarja, pa je že bil Hanzen. V glavnem, ta Krekov dom stoji točno na tistem mestu, kot je bil včasih Štokov dom. Ne. Je pa, to se pravi, 1908. To postavljeno, znam, je že dotrajeno, ampak bomo poskusili, da to zadevo še obnovimo. In da, končam se že grem čest, ne, in sicer z mislijo, ki je tudi v toj križici zapisana in sicer izhaja iz drame Turški križ. Mi smo pa to zapisali tudi že takrat, leta 1922, ko je bila ta plošča odkrita na tej zgradbi. Vers, ki naj bi spominjal na Kreka oziroma obljubljamo Kreku na nek način pripadnost. Ne. Spomin na te, nikdar ne bo se zgubil, še pozni rod hvaležnosti bo vabil. Pri nas držimo, kar je kdo obljubil. Naš dom nikoli te ne bo pozabil. Najlepša vam hvala.